Ja. Ubisk, mamo, ja. Ej, vidve. Ejte, haj. Haj. Haj tu. Hello in dobrodošli. Nedelja je tukaj, čas za naslednji video in danes se bom lotila pam para pa pam. Piercingov. In sicer v zadnjih dveh letih sem se res vrgla v piercinge v šes, vem, ja, večina to počne leta, če ne desetletja pred mano, ampak ni pomembno, jaz sem bila prej nekako bolj v tetovaže, o tem bomo govorili v katerem od naslednjih videov, danes je pa čas za piercinge. Ugotovila sem, da je dejansko presenetljivo malo video na temo piercingov v slovenščini na YouTube, tako da za vse tiste, ki morda niste toliko na ti z angleščino, da vam kaj pomaga, ker nekaj sem si jih nabrala v zadnjem letu, šli bomo po vrsti nekako po ušesih in seveda, če vas karkoli zanima, kar nisem razložila ali pa bi radi še kakšno podrobno navodila, vprašajte, z veseljem odgovorim. Gremo po vrsti, uho, številka 1, desno uho, tukaj imam 4 piercinge na spodnjem delu, torej na ušesni mečici in pa potem tukaj ta zadnja štirka je že v hrustancu, potem je tukaj rook piercing in pa helix oziroma zgornji hrustančni ali pa piercing zgornjega uhlja. Uradno mislim, da se helix reče samo temu delu ušesa, se pravi piercingih na temle zgornjem robu, kar seveda tale ni. Če začnem z rukom, ruk je dejansko zdaj le star že dobro leto. V kontekstu bolečine, ja, seveda igla gre skozi uho, boli, ja, čutiš jo, ampak ni to bolečina, ki je ne bi mogel prenesti, ni to bolečina, ki bi grizu členke in kričal na vas glas. To je nekaj sekund, sekunda, dve, malce stisneš zobe, morda je malce neprijetno. Zdaj, kar se ruka specifično tiče, je mogoče malce bolj neprijetna izkušnja, predvsem zaradi same lokacije znotraj ušesa, je malce bolj neprijetno, ampak spet se da preživeti in traja samo nekaj sekund. Uhan, ki ga vidite zdaj, le ni prvi uhan, torej ni uhan, ki sem ga dobila v času piercinga. Takole je izgledal tisti le čisto prvi in tistega sem imela v ušesu, mislim, da 7 ali 8 mesecev preden sem na to menjala, ko sem bila prepričana, da je nekako zaceljen. Zdaj, če boste šli k dobremu piercerju ali piercer, ki vam bo že v štartu ta oseba povedala, da ruk je znano muhast piercing. Sploh v smislu hormonov, se pravi pri ženskah, recimo, ko se bliža tisti čas meseca, se zna vsake toliko malce oglasiti. To pomeni, da se oglasi v kontekstu, da ga pač čutite, da veste, da je nekaj v ušesu, ampak ni pa to bolečina oziroma ni to neka stvar, ki bi bila zelo, zelo problematična, ampak tudi še potem, ko je zaceljen, zna malce vsake toliko potrkati in reči, kako tu sem. Potem naslednji na tem ušesu je torej ta, bom rekla, helix, ta je najnovejši, ta je zdaj star okoli 4-5 mesecev nekje, pretežno je zaceljen, ne še čisto do konca, malce še čutim, da se vsake toliko, da ni začutim, da dejansko še ni zaceljen. Zdaj, ta piercing od vseh, ki jih imam, moram priznati, da me najbolj iritira. V smislu, od zadaj vam bo pokazala zadnjo stran, kako tole zgleda na zadnji strani ušesa. In čeprav ni tistega metuljčka, je torej ta flatback, kot se mu reče, takemu uhanu, to je ta osnovni uhan, s katerim dejansko, ki ga imam od samega začetka piercinga, ker pač še ni zaceljen. Vsak las se ujame sem, vsak las, ko se češeš, ko umivaš obraz, karkoli počneš, en las bo zmeraj ujet, zato je potrebno res vsak dan, večkrat na dan, nežno s prstom, brez da se dotaknete piercinga, ampak za uhljem preveriti, če je kak las ujet, če ste krajših las ali brez las, v tem primeru ne bo se veli nobenih težav. Za vse nas ostale pa, ja, je malce zoprn, tudi zelo previdno pri umivanju las. Ampak ja, se ujemajo lasje in seveda vsakič, ko se ujame las in potegne, to podaljša celjenje. Zdaj, kar se tiče hrustančnih piercingov, se celijo zelo različno, od 3 mesecev pa tudi do 2 let ali več, odvisno pač od vsakega posameznika. Je pa res, da je zelo veliko odvisno od tega, na kak način jih čistite in pa kako spite. Prva stvar, jaz uporabljam Saline Solution, ki jo dobite v vsaki lekarni, lahko je sprej, lahko je torej kot tekočina. Dvakrat na dan, zjutraj, zvečer, v prve 4 mesece, še bolje 6, nežno namočite, ko pošpricate piercing, namočite še tole palčko za uho in nežno tapkate in vrtite okrog piercinga. Ne biti grobi, zelo nežni,
ni toliko svinjarije okrog, da bi bilo potrebno drgniti. To je samo nežno tapkanje, da se torej osveži in da prodre tekočina do dejansko rane, do svežega piercinga. Spanje pa priporočam enega izmed teh vzglavnikov. Zdaj lahko imate enakega, kot ga imate za naletalo, torej ta napihljiv. Je pa res, da tale, ki ga imam jaz, je iz Tedija, stal je, ne vem, mislim, da 3 evre, napolnjen je kot neke vrste z rižem. In se veliko bolje na njem spi, zato ker je dejansko mehkejši, ni tako trd, kot so tisti napihljivi. Slabša stran tega pa je, da ga je teže čistiti. Jaz ga čistim tako, da ga namočim v lavor z vodo in detergentom, ga pustim, da se namaka nekaj ur, na to ga nežno ročno umijem in na soncu posušim, ker seveda tega ne morem dati v stroj. Če ni opcije tega, oziroma da ne morete spati na takem vzglavniku, pa je ena izmed variant vse tistih prvih nekaj tednov, ko je piercing najbolj občutljiv, da res poskušate pač spati na drugi strani, se pravi, manj kot se boste dotikali svežega piercinga, manj kot boste drezali van, prej se bo zacelil. Zdaj, ena mlajša generacija, s tem ne boste imeli težav, mi starejši pa se bomo spomnili, da je včasih veljalo, da si moral uhan nekako vrteti v svežem piercingu in to seveda ne drži, sploh pa ne za hrustančne. Se pravi, ne. Teh hrustančnih spet podarjam manj, ko se jih boste dotikali, prej se bodo zacelili, samo čistite ga dvakrat na dan in potem ga pustite pri miru in bo definitivno veliko, veliko hitreje zaceljen in bo povzročal manj težav, nikakor pa ne spohne teh hrustančnih torej vrtet. Pustite ga na miru, vredo bo. To je torej to, hoče zdaj preidemo na drugo. Tukaj le imam piercing, ki sem si ga želela pa reže dolgo leta in to je triple forward helix, ampak pri tem se morate zavedati, da ni nujno, da ga boste lahko imeli vsi, namreč odvisen je od načina, kako je vaš uhelj narejen in to je pač vsak od nas ima drugačno uho, kot veste, je to tudi lahko lažji prepoznavni znak, ker ne obstajata dva enaka uhlja. In če ni dovolj prostora, če tale zavihek na začetku ni dovolj širok, ne bo uspel piercer 3 piercingov v to črto torej napraviti, tako da pojedite z nekako odprtimi očmi in odprtimi ušesi in možgani in če vam dober kvaliteten piercer reče, da pač ne gre, da nimate dovolj prostora, v tem primeru tukaj ne iskati drugega mnenja, ne, ker pač pierceri vejo, kaj delajo, spoh tisti ta dobri in torej pač mogoče ne bo šlo, ampak če ne gre v 3, gre pa lahko tudi 1 ali 2. Zdaj, pri tem celjenju je tako, dva sta se zacelila po moje po enih 6-7 mesecih, ta tretji na vrhu mi je pa vmes, ne vem, če ste se boste spomnili za dobro jutro iz Maribora, sem eno jutro se javljala iz uničevalne terapije in smo razbijali tiskalnike in ne vem kaj še vse in po moje sem se malce preveč uživela, sem preveč intenzivno razbijala in je enostavno odletel, ne vem kako se je to zgodilo, ampak pač šel je in problem je bil, ker se je to zgodilo zjutraj, jaz sem opazila, da ga ni šele zvečer, ker sem ga pač takrat želela ščistiti in to čas, ko sem naslednji dan prišla do Matije, čebela spi piercing mimo grede so vsi razne ruka, ruk je pa Joli v Mariboru. Skratka, ko se prišla do Matije, se je že napol zarasel, kajti ti hrustančni piercingi se dejansko lahko zarastejo v nekaj urah. In sva morala se malce potruditi, da sva dobila uhan nazaj, zato je zdaj tale ta vrhni malce dlje časa, da se celi ni še čisto do konca, ampak recimo, da je na 95%, tako da je zdaj to to. Kar se tiče čiščenja, sem rekla prvih nekaj mesecev dvakrat na dan, lahko tudi izvajate slane kopeli, se pravi v skodelico, točna navodila, koliko soli, koliko vode najdete na internetu, katera sol, da ne bo zdaj ta video pol ure dolg in torej namakate, ampak sama sem ugotovila, da me enostavno iz vidika vratu ne paše nekako te kopeli in dejansko samo špricam za saline solution in pri nobenem od piercingov ni bilo nobenih težav, ampak sem pa res rigorozna, res striktno dvakrat na dan, prve 4 mesece, potem pa enkrat na dan. Tako da na tem ušesu imam pa potem še 3 tele klasika, spodaj ti so vsi 3 na mečici, tukaj četrtega ni. No tale, ki je tukaj četrti od spodaj, tule so 3 pa potem 4, ta je pa že hrustančni in ta je zelo, zelo muhast. Mislim, da to ni toliko povezano z samim piercingom, kot je povezano z mojim ušesom. Mislim, da način, kako jaz nekako spim v tej luknji, da se dejansko naslanjam na tole štirko tukaj, ker drugače si ne znam razložiti, zakaj se še kar ne zaceli in je že krepko čez leto dni. Oziroma, ta je že leto pa pol skoraj, mislim, da.
V glavnem, osnovno nekako je, da naredite svojo domačo nalogo, preberite si vse v piercingu, ne glejte samo, kako vam zgleda na nekom drugem, zato ker določen piercing na nekom drugem morda ne bo pašel na vaše uho, ne bo pasal na vaše uho ali pa na vaš lifestyle. Še ena stvar, ki recimo je pomembna, je tudi narava vašega dela. Zdaj slušalke, sploh recimo za tele notranje piercinge, znajo biti rahlo problematične. Jaz recimo vem, da sem morala prav naštudirati, kdaj se lahko tega grem delati. Kaj ti v studiu na televiziji, ko je oddaja v živo, imamo slušalke, s katerimi smo povezani z režiserjem, tako v studiu kot na terenu, in ti se slušalke gre kabel direktu čez gre. Kar pomeni, da vse prvih nekaj tednov ne smem imeti oddaje v živo, drugače bo kabel konstantno drgnil. No, piercing je se morala naštudirati, kdaj v urniku nimam živih oddaj, ali čez poletje, ko je pavza nekaj tedenska, preden začnemo s poletnimi oddajami, oziroma kdaj bo pač opcija, da lahko tole naredim. Tako, naj bo to za danes. Če imate kakršnokoli vprašanje, če vas karkoli zanima v zvezi z temi specifičnimi piercingi, ki jih imam, vprašajte, z veseljem odgovorim. Sicer pa lepo se imejte in se vidimo spet naslednjo nedeljo.